Velenju kmalu odprtje prireditvenega prostora. Jelko Kacin obiskal celjsko cepilno mesto. Čistilna akcija v mestni občini Celje bo letos potekala nekoliko drugače. Tekma proti Aalborgu za celjske rokometaše odpovedana. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni, spremljate dogodke dneva na televiziji Celje. Na novem velenjskem prireditvenem prostoru ob tamkajšnjem jezeru je vse pripravljeno na čas, ko se bodo sprostili ukrepi in bodo tam lahko pripravili prve dogodke. Občina je 9 milijonov evrov vredno naložbo izpeljala v pomoči evropskega denarja. Otvoritev pa je predvidena v spomladanskih mesecih. Velenjsko jezero je priljubljena točka domačinov za preživljanje prostega časa, vse bolj pa se uveljavlja tudi pri obiskovalcih iz drugih slovenskih krajev in tujine. Zlasti po ureditvi plaže je tam v toplih mesecih vedno precej obiskovalcev, z novo infrastrukturo pa jih pričakujejo še več. Prireditven oder in prostor je zaživel, zacvetel, kakorkoli bi lahko v teh časih rekli. Resnično je mnogo obiskovalcev, tako domačih kot opaženo čez zadnji vikend tudi obiskovalcev drugod. Skratka, lepo je, da je se tako prijelo. Mislim, da sedaj, ko bo do te zelenice še ozelenele in ko bodo vse cvetlice, ki so tukaj, ki jih je več tisoč, seveda zacvetele, potem bo resnično ambient pravšnji, ko bomo lahko k temu dodali še naše dogodke, ki jih vsi skupaj srčno in težko pričakovano čakamo, potem pa mislim, da bomo tudi ugotovili, zakaj smo pravzaprav se lotili te investicije. Naložba je občino stala dobrih 9 milijonov evrov, kar 6 so jih uspeli pridobiti iz evropskih sredstev. Kot pravijo na občini, bo to zdaj največji prireditveni prostor v Sloveniji, saj so sanirali 46 tisoč kvadratnih metrov doslej degradiranega območja. Ima ta oder velik potencial v sodelovanju seveda z Velenjsko plažo, z čolnarno, z tudi kampom Jezero, restauracijo jezera. Skratka, tukaj bo, jaz mislim, da nastal prijeten turistični biser. Še vedno pa imamo toliko jezer, da bomo lahko Velenjčanke in Velenjčani našli tudi določene intimne prostore zase in mislim, da bomo v sožitju s turizmom lahko v prihodnje seveda dobro in tvorno živeli. Tudi na Zavodu za turizem Šaleške doline si od nove pridobitve veliko obetajo. Moram povedati, da je župan mestne občine Velenje v mesecu januarju imenoval programski svet, to je ožji in pa širši programski svet, in o teh prireditvah dejansko se pogovarjamo in odločamo na teh skupnih sestankih. Veliko je idej, veliko je povpraševanj, od malih do velikih dogodkov, tako da vsekakor aktivnosti potekajo in vsi skupaj se pripravljamo tudi na ta del. Ob prireditvenem prostoru je urejen sodoben oder, ki je hkrati tudi razgledna točka, ob objektu pa je še pomol namenjen tudi športnim dejavnostim na vodi. Državni sekretar Jelko Kacin, nacionalni koordinator množičnega cepljenja zoper COVID-19, je včeraj obiskal cepilna mesta v Ljubljani, Žalcu in Celju. Na celjskem cepilnem mestu v dvorani Golovec je poudaril, da nas prihodnji teden čaka velik zalogaj, saj se načrtuje množično cepljenje zaposlenih v vzgoji in izobraževanju. Jaz sem danes obiskal največje cepilno mesto v državi, se pravi v Ljubljano, pa potem manjše cepilno mesto, kar je Žalec, pa zdaj tretje največje mesto v državi Celje. Pristopi so različni, ampak vsako ima svoje specifičnosti. Upravljanje s človeškimi viri je v tem trenutku ključno, treba je določiti prioritete in izvajalcem je treba pri tem pomagati. V Ljubljani si kar precej pomagajo študenti, na lokalni ravni bistveno manj, ampak tukaj treba biti širok. Ko bo cepiva dovolj in se bojo pojavila ozka grla, bodo v to veliko bolj vključene tudi bolnišnice, ki bodo v tem času razbremenjene bolnikov v stacionarnih objektih lahko pomagale kadrovsko pri tem cepljenju. Tudi nekatere strukture pričakujemo, da bojo precepljene kar v bolnišnicah, zato da ne obremenjujemo zdravstvenih domov oziroma osnovne mreže. Logistično smo organizirani tako, da lahko pospešimo zaostanek, ki je nastal zaradi pozne dobave in nezadostne proizvodnje cepiv. Pogodbe so sklenjene, zdaj podpisana še dodatna pogodba za Pfizer za 342 tisoč
odmerkov v drugem kvartalu in toliko tudi v tretjem kvartalu. V četrtem kvartalu imamo samo še nekih 280 tisoč, ampak blizu 2 milijona odmerka je samo Pfizerja v tem trenutku že podpisano. Skratka, ta paket je za 912 tisoč odmerkov, kar vam pri 2 odmerkih pač pokaže 450 tisoč ljudi bo cepljenih skupaj s Pfizerjem v tem času. Računajo pa tudi na ostale ponudnike cepiv. Veliko si obetamo od AstraZenece, Moderna ne bo uspela zagotoviti večjih proizvodnih zmogljivosti niti posledično dobav. Z velikim pričakovanjem pa čakamo na Janssen, ki bo v tem času, v tem mesecu dobil certifikat za uporabo znotraj Evropske unije in potem čakamo na dobave. V tem trenutku še nimamo potrjenih dobav za mesec april. O tem bo ta usmerjevalni odbor, ki se s tem ukvarja in kjer sem eden od 2 predstavnikov iz Slovenije, v petek razpravljal o tem z vsemi temi posameznimi dobavitelji, kaj je še mogoče narediti, ampak še enkrat, mi smo organizirani tako, da bi lahko pocepili med 500 in 600 tisoč odmerki vsak mesec. Kdaj bomo se znašli v taki situaciji, da bomo imeli toliko cepiva na voljo, v tem trenutku še ni mogoče z gotovostjo govoriti, ampak rad bi vam zagotovil, da nobeno cepivo ne stoji v skladiščih. V tem trenutku imamo samo 15 tisoč odmerkov, tukaj za zlato rezervo, če bi jutrišnja pošiljka ne prišla, da lahko prihodnji teden začnemo s cepljenjem učiteljev, ampak zdaj se že na veliko cepijo ti kronični bolniki z AstraZeneco, mlajši od 65 let. Obisk Jelka Kacina je bila tudi priložnost za to, da ga opozorimo na kadrovsko stisko glede zagotavljanja nemotenega procesa cepljenja, poudarja direktorica Zdravstvenega doma Celje Alenka Obrul. Vi veste, da dejansko se vse dogaja v okviru zdravstvenih domov. Mi pokrivamo vse 4 občine, občina Celje, Štore, Vojnik in Dobrna. In dejansko tukaj, kot vidite, na desni strani tukaj cepimo ljudi, danes cirka 350 nad 75 let, na levi strani pa je vhod za brisanje. Danes je dejansko tukaj zelo mirno, ampak v ponedeljkih oziroma vsak ponedeljek, ko pa brišemo šolnike, pa jih imamo 1650. Dejansko pridejo potem že res zjutraj ob 7 in dejansko do 16 ure nekje pobrišemo. Seveda je zato potrebno veliko kadrovskega potencijala. Na drugi strani pa zdravstveni dom še vedno obratuje. Zdravstveni dom deluje, v zdravstvenem domu so ambulanti, so tudi pacienti, ki potrebujejo storitve in potem seveda velikokrat prihaja tudi do nesoglasij. Naprimer, pacienti ne dobijo sestre v ambulanti ali zdravnika, ker je ta dan razporejena na cepljenje. In tu imamo dejansko problem, kako organizirati delo na terenu in v zdravstvenem domu. Torej, ko bodo prišla dodatna cepiva, bo kadrovska stiska še večja. Tako, kot sami veste, pa je lahko nacepljeno samo izobražen in pač kadrovsko podkovan kader. Mi smo zaprosili že za pomoč bolnišnico, se nam posodi kader. Dejansko nismo dobili še pač, da trenutno ne razpolagajo z odvečnim kadrom. Tudi domov pa dejansko nismo zaprosili, čeprav smo mi v času epidemije zelo veliko pomagali, ampak kolikor veste, sami so domovi res kadrovsko zelo podhranjeni. Tako da dejansko zdaj vozimo sami, pomagajo nam dijaki in študenti, ampak na dolgi rok seveda mi si želimo čim več precepiti, ker več, ko bomo precepili, manj bomo brisali in seveda je tu povezana zgodba. Tako da tukaj tudi pričakujemo pomoč koncesionarjev in da bomo vsi skupaj stopili, kot smo zdaj skupaj za civilno zaščito, mestno občino Celje, da delamo skupaj, da bo čim prej konec vsega tega in da se vidimo v drugih koncih in v drugih okoljih. Včeraj je bilo v Celju cepljenih 350 ljudi, vsega skupaj pa jih je trenutno na čakalni listi 1500. Mestna občina Celje je v želji, da bi ohranila urejeno bivalno okolje, spodbujala odgovoren odnos do okolja in prostovoljstva. Vsako pomlad organizirala čistilno akcijo okolja. Odziv je bil vedno zelo dober, saj se je čiščenja običajno udeležilo okoli 2000 otrok in mladih ter okoli 400 prostovoljcev. Zaradi epidemije oziroma ukrepov za zajezitev novega koronavirusa so lani aprila čistilno akcijo izvedli v zelo okrnjeni obliki. Na isti dan je akcija potekala v vseh mestnih občinah. Z njo pa smo obeležili tudi Svetovni dan Zemlje, ki je bil posvečen podnebnim spremembam. V skrbi za zdravje občanov so se odločili, da bomo čistilno akcijo organizirali takrat, ko bodo epidemiološke razmere to dopuščale. O predvidenem datumu bodo javnost pravočasno obvestili.
Rokometaši Celja Pivovarne Laško so v predzadnjem krogu Lige prvakov z 29-33 izgubili na gostovanju pri aktualnemu evropskemu prvaku Kielu. Slovenci so Nemcem skozi vso srečanje nudili odličen odpor. Ja, mogoče začetek tekme, glede na to, da smo isti dan potovali, sicer s čarterskim letom, ampak zaradi goste megle v Nemčiji smo čakali 1 uro pred vzletom in definitivno se nam je vso to potovanje podaljšalo, tako da praktično smo zelo pozno prišli v Nemčijo, ob 4, ob 8:30 pa že imeli tekmo, ampak štart v samo tekmo ni bil dober. Bili smo preveč pasivni tako v fazi obrambe in napada in nekako poskušali pol z zamenjavami spremeniti to, kar nam je uspelo, in držali smo stik z definitivno najboljšim klubom v Evropi do konca, ampak na koncu mladi igralci, katerim primanjkuje izkušenj, in na koncu so tudi te izkušnje odločale zmagovalca, ampak če pogledam celoto, sem zelo zadovoljen. Nekateri mladi igralci so dobili ogromno spet priložnosti za igro in so pokazali, da se na njih lahko resno računa, in z tega vidika in seveda celotni pristop vseh ostalih na igrišču je bil res odličen. Pokazali smo željo, borbo, igrali hitro, tako kot si želimo, dinamično, dosegli tudi ogromno število zadetkov. Iz proti napadu naša obramba je bila gibljiva, globoka in tudi nemške prvake silila v napake. Iz tega seveda smo mi zadevali proti napada, tako da je bilo res ogromno dobrih stvari in glede na to, da nas čaka čez 1 mesec še tekma osmine finala, je to sigurno dobra popotnica za naprej za nas. Danes bi morali pivovarji odigrati še tekmo zadnjega kroga Lige prvakov proti danskemu Aalborgu, vendar je bila tekma zaradi okužb pri Dancih odpovedana. Ja, definitivno, da ne dobro, ampak že pred odhodom na Dansko, praktično pred tekmo z Kielom, smo dobili informacijo, da je en okužen, in zaradi straha, ker glede na to, da smo mi letos imeli sam par igralcev okuženih, smo poskušali že, da ne bi vse naredili, da sploh ne bi potovali na Dansko in tekmo odpovedali, čeprav po drugi strani bi pa bilo ful dobrodošlo, da bi tekmo igrali, kajti ni bilo pritiska rezultata, uvrstili smo se v osmino finala, imamo ogromno število mladih igralcev in nam bi ta tekma zelo, zelo koristna. In sedaj praktično tik pred tekmo, po včerajšnjem treningu smo dobili rezultate njihovih testov in 2 sta še bila pozitivna, tako da nažalost tekma ne bo odigrana, se vračamo nazaj, danes še pravimo tukaj trening in letimo takoj po kosilo nazaj v Celje. Že drugo leto zapored so se Celjani uspeli uvrstiti v izločilne boje Lige prvakov. Po rednem delu tekmovanja v skupini B so osvojili 7. mesto. Ja, vsi smo zadovoljni, sicer je pač letos malce s pomočjo COVID-a smo se uvrstili naprej, ampak vseeno mlada ekipa, vsako leto je ekipa kar močno spremenjena, prihajajo mladi perspektivni igralci in za nas je to sigurno dobro, da vseeno moramo narediti rezultat, pa ob tem še razvijati te mlade igralce, in smo edini klub v Evropi, ki omogoča tako mladim igralcem že tekmovati na takem visokem nivoju, kot je Liga prvakov. Morate vedeti, da smo letos pripeljali 2 18-letnika in da ona 2 že imata nekako kar pomembno vlogo v sami ekipi in z 18 leti že igrata v Ligi prvakov. Tako da to je pač naša vizija kluba in te vizije se bomo še držali. Vse pa je seveda povezano s financami.
Med možnimi tekmeci Celjanov v osmini finala so Kielce, Flensburg in Paris Saint-Germain. S kom se bodo pomerili pivovarji, bo jasno od rezultata tekme med Flensburgom in Kielcami. Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno. Dopoldne bodo manjše krevne padavine. Popoldne se bodo padavine deloma plohe nekoliko okrepile in postale pogostejše. Meja sneženja se bo spuščala, zvečer in v prvem delu noči na soboto bo lahko ponekod za krajši čas snežilo tudi do nižin. Zapihal bo severovzhodni veter, na Primorskem zvečer burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 1 do 7, čez dan pa bo od 7 do 13 stopinj, a se bo popoldne hladilo. Do sobotnega jutra se bo že večinoma zjasnilo. V soboto in nedeljo bo pretežno jasno. Na Primorskem bo pihala zmerna burja, ki bo v nedeljo ponehala. Spremljali ste dogodke dneva na televiziji Celje. Hvala lepa za vašo pozornost. Bodite z nami ponovno jutri. Do takrat pa lep pozdrav in srečno.